A nimaš ješka gor? Ha? In da pa ni ješka v 18, ali tako? Bravo. Predsednico države. Stoji mirno. Ja, tako. Lep pozdrav v imenu društva Korantov Petovi ob Ptuj, kakor tudi seveda vsem vam, ki ste se danes tu zbrali, posebej prvi seveda gospodu Musarju, ki smo navezali dobre stike prek moje žene, za to vaš enkrat. Ampak res še enkrat, najlepša hvala, društvo Koranti Petovi ob Ptuj, praznujemo svojih 40 let in seveda, ker so naši Koranti en del že bili seveda v parlamentu, mi pa smo rekli, mi pa bomo šli k naši predsednici države in Nataša še enkrat iskrene čestitke za zmago. Seveda simbol Ptujskega in Dravskega polja, to se pravi, to je naš korant, ki potuje seveda po naši državi in seveda po tujini. To vas naj spominja, da so bili koranti z vami. Hvala lepa. Podali seveda za spomin. Seveda našemu glavnemu, ki je seveda bil... Evo, da se še mi da slikava. Ki je pripelo seveda stvari do tega vrhunca, da smo lahko Koranti Petovi v Ptuj, bomo tudi dali en spominek, seveda, ker Koranti Petovi v Ptuj smo tudi izdali seveda dve brošure v naši 30-letnici, sedaj pa imamo 40-letnico. In bo spomin gor, ki letos praznujemo 40 let. In zdravem, Lavza, zdravem imaš tudi doselko princa Senka Fiverika. Petega, to bo pa te z Tašo spita, ko bo čas. Predsednica, ne bi bili pa Koranti Petovi v Ptuj, če ne bi tudi dali svojega zvena, ki je znam doma in v tujini. Kajti to je zven, ki ga posnemajo številni Koranti Ptujskega in Dravskega polja. To je naš tradicionalni tuš. Tuš, majster, prosim. Tole gre v knjigico ruskega.
Zdaj pa, kako smo rekli, čaj za odrasle, kuhano vino za otroke, ne? Jo. Sanko, Sanko. Lahko pa, lahko prosim ga in naredili pred skupinsko Stojalna steza je prava. Za en dron. Še kaj greste danes? Jo. Ja. Imate turnejo. Ja, zdaj to začne. Zdaj turnejo. Zdaj tu vlaji, te pa gremo v plena. Gremo v naši. Celi dom bomo mi to. Tem pa zaključimo. In ta družina, to je družina Petrič, je tukaj stanovala do leta 1915. Za roko. Da bomo te vsi ubogali, da je najavimo, veš koga pokliče. Korante, ki bodo korante naredili red. Na to še res enkrat, hvala lepa, ne bili pa koranti petovi v tuji, če ne bi dali seveda svoje tradicionalne avsenikove golice. Golica, gremo in potem pa gremo. Števica. Poleti pridete sem na ogled. Kako je svoje drage? Ljubite se, radi se. In da tole 8. februarja razimo drugo. Pa, žava, pa. Prijeto, zmenjeno. Evo. Nešta je divno. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Lepo zdrav, Alijo. Na svidenje. Ne vem, da je to tako izogravljeno. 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 Ne vem, da je to tako izogravljeno.